naredila vožnja s Humarjem v Škodi 2000. Občutki so bili res zelo adrenalinski, pospeški enkratni, predvsem sem bil pa navdušen nad zavorami. Bilo je zelo velika adrenalina, potem, ker sem se usedel v tisto tekmovalno Škodo in odpeljal kot sovoznik seveda en zelo, zelo hiter krog. To je bilo zame tisto, pika na i. Sicer smo se pa še malo hodili potem off-road poligonu z terenskimi vozili. Moram reči, da je bil užitek popoln. Lepo jih je videti, ker so vsi zadovoljni, da je skoraj bel ne bi mogli biti, tako da sem pol tudi jaz. Čar tega avta, ki ga lahko tukaj pokažeš, je predvsem zavirajne, pa dobro, tudi malo zasejne. Wow, wow, res, enkratno doživetje in ful, ful hvala za to. Nimam pojma, koliko je šlo to na uro, ker sem pravzaprav to zelo malo naštev, sploh nisem gledala, ven se tudi bolj malo videla, ampak uživala pa neizmerno, res, mislim, prav odlična izkušnja, priporočam vsakmu. Tista pika na i, ki vas življenje čakaš, da doživuje. Super, z eno besedo.